Naš drugi gost je docent dr. Marko Pokorn, strokovni direktor pediatrične klinike. Izvolite, dr. Pokorn. Pozdravljeni še v mojem imenu. Jaz bom kratek, nimam ne prezentacije, ne filmov. Videli ste in slišali v medijih in mi se dnevno na pediatrični kliniki srečujemo z duševnimi stiskami otrok in mladostnikov. In mislim, da je ključno v tem trenutku, da se otroci vrnejo v šole in da izobraževanje poteka na klasičen način, kot smo ga bili deležni mi in kot so ga otroci vajeni. Seveda mora pa to izobraževanje potekati na varen način in mislim, da je to samo testiranje otrok korak v pravo smer. Mislim, da je bilo to treba že prej narediti, ampak je pa to nekaj, kar mislim, da otroke v končni fazi postavlja v neko aktivno vlogo pri soočanju z to pandemijo. Tako da dejansko otroci sami v bistvu zagotavljajo varnost lastnega šolanja. Moram reči, da hitri antigenski testi so način testiranja, ki ga na pediatrični kliniki uporabljamo že dalj časa, praktično od 19. novembra do včeraj, se pravi v slabih 5 mesecih, smo opravili s hitrimi antigenskimi testi presejanje na prisotnost okužbe z SARS koronavirusom tip 2 pri 5200 in nekaj otrocih in spremljevalcih, ki so bili naročeni na hospitalizacijo na pediatrični kliniki in odkrili s hitrimi antigenskimi testi 43 pozitivnih. Se pravi, delež pozitivnih izvidov je bil manj kot 1% in to se nanaša na obdobje praktično drugega vala pandemije v Sloveniji, kar vam da neko okvirno oceno, kakšen je bil delež pozitivnih. Torej, v zadnjih mesecih smo vse pozitivne izvide s hitrimi antigenskimi testi preverili tudi s PCR metodo in približno polovica je bila pozitivnih tudi na PCR-ju. Ampak dejansko je hitri antigenski test primeren zato, ker vam da odgovor zelo hitro v približno 15 minutah. Hitri antigenski testi so v primerjavi z PCR testi seveda nekoliko manj občutljivi, vendar so bistveno bolj dostopni in so seveda čim večja količina virusa je v dihalih prisotna, tem večja verjetnost je, da bo hitri antigenski test pozitiven. Kar na nek način tudi govori v prid temu, da hitri antigenski test dobro prepozna tiste osebe, ki so kužne in s tem nevarne za okolico. Tako da moram reči, izkušnje, ki jih imamo na pediatrični kliniki z uporabo hitrih antigenskih testov, so dobre in ob njihovi redni uporabi je pediatrična klinika v bistvu dejansko
postala varna bolnišnica tako za zaposlene, predvsem pa tudi za bolne otroke in njihove starše in spremljevalce. In v bistvu, če primerjam pa te nove antigenske teste, ki se namenjajo za samo testiranje otrok v šolah, seveda je tukaj odvzem bistveno manj neprijeten za razliko od klasičnega testa, kjer se briše nosno-žrelni prostor. Tu gre za odvzem iz nosu in dejansko, če lahko tako temu rečemo, če že otrokom omogočamo normalno šolanje, seveda s tem tudi nekako medicinsko dovoljujemo, da si končno lahko otroci v šoli tudi vrtajo po nosu. Vsaj enkrat na teden in ravno zato, da je šolanje varno in poteka tako, kot bi moralo biti. Hvala lepa. Hvala za to predstavitev. Predno gremo k novinarskim vprašanjem. Se boste zamenjali tudi tolmački. Prvo vprašanje imajo na 24 ur. Ja, lepo pozdravljeni, Tjaša, govorim še enkrat. Zdaj, ob tem samotestiranju, napovedanem samotestiranju v šolah, se pojavljajo seveda pomisleki staršev, govori se o telesni nedotakljivosti, pa potem, da bi bilo to lahko škodljivo za otroke. Kako jim vi odgovarjate, če mogoče strokovno utemeljite, zakaj je treba to samotestiranje izvesti? Hvala. Ja, hvala lepa za vprašanje. Torej, kot sem dejal, hitri antigenski test je slabše občutljiv kot PCR test in zazna tiste osebe, ki imajo veliko količino virusa v dihalih in so potencialno seveda bolj kužne. In na nek način, seveda na ta način, lahko zelo na enostaven in hiter način odkrijemo pozitivno osebo. Seveda, ta vprašanja so glede nedotakljivosti, zato je pač potrebno soglasje, ampak sam test, ki smo ga tudi preverili na pediatrični kliniki, je varen, primeren in ga tudi 6-leten otrok pravilno izvede ob nadzoru odrasle osebe. Tako da in je tudi seveda v primerjavi z brisom nosno-žrelnega prostora neprimerno bolj prijeten in dejansko, kot sem rekel, primerljiv z vrtanjem po nosu, kar so naši otroci oziroma naši otroci počnejo vsak dan. Hvala za to predstavitev. Drugih novinarskih vprašanj ni. Naslednja gostja je Ada Hočevar Grom, doktorica medicine iz Nacionalnega inštituta za javno zdravje, ki bo predstavila najnovejše rezultate raziskave Panda. Prosim. Spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, predstavniki medijev, dober dan in lepo pozdravljeni. Ponovno sem tukaj, da predstavim najnovejše podatke raziskave SI Panda, tokrat že 9. vala raziskave o vplivu pandemije COVID-19 na življenje ljudi v Sloveniji. Kot veste, raziskava o pandemski izčrpanosti poteka med osebami odraslimi, starimi med 18 in 74 let, kot spletna panelna anketna raziskava v 12 ponovitvah, izvajati pa smo jo začeli 4. decembra lanskega leta. Ponovitve potekajo na 2 tedna, tako da izvedemo po 2 raziskavi na mesec. Kot rečeno, vam bom predstavila nekaj ključnih ugotovitev iz 8. vala raziskave, ki je potekal od 12. do 15. marca letos in nekaj od 9. valu raziskave, ki je potekal od 26. marca do 29. marca letos. V 8. valu raziskave je bila tako imenovana osvetljena tema oziroma tema, ki smo ji namenili nekaj dodatnih vprašanj duševno zdravje med pandemijo COVID-19, v 9. valu raziskave pa infodemija, zato bo v moji predstavitvi nekaj več podatkov o tem. In če začnemo s standardnimi prikazi, kot vidite na sliki upoštevanje trenutnih ukrepov,
Večina anketiranih oseb še vedno upošteva predpisane ukrepe in priporočila za preprečevanje prenosa okužbe z virusom SARS-CoV-2. Od navedenih ukrepov je še vedno na prvem mestu uporaba zaščitne maske v javnosti z 91%, izogibanje obiskovanju starejših, kadar imajo znake okužbe, z 89%, vzdrževanje priporočene medosebne razdalje v javnosti z 86% in razkuževanje rok, kadar umivanje ni možno, z 84%. V sedmem in osmem valu raziskave lahko vidite na sliki je bil zaznan upad upoštevanja večine ukrepov, ki pa se v devetem valu ni nadaljeval. Ves čas raziskave je najmanj upoštevan ukrep ostajanje doma, kamor štejemo tako delo od doma, šolo ali študij od doma, tako da se je ta trend, padajoči trend v devetem valu raziskave glede tega ukrepa zaustavil na 56%. Lahko pa povem, da zaradi odpiranja in zapiranja osnovnih šol, v zadnjem času tudi srednjih šol, interpretacija tega kazalnika težja in daje v bistvu le splošen občutek o tem, koliko zaposlenih in šolajočih oseb je v opazovanem času ostalo doma. Mogoče zanimiv podatek, ki sicer ni prikazan na grafu, je stabilen delež oseb, ki bi se zagotovo testirale, če bi bile v stiku z nekom, ki je imel pozitiven test na COVID-19, oziroma se je ta delež oseb v devetem valu raziskave celo dvignil za 5 odstotnih točk iz 70 na 70 točk in pol iz prejšnjih okrog 65 točk. Če pogledamo stališče do trenutno veljavnih ukrepov, torej na sliki vidimo podpiranje trenutnih veljavnih ukrepov in tudi v devetem valu raziskave smo spraševali, kako podpirajo ukrepe. Najmanj je ves čas podpiran ukrep omejitev gibanja na prostem med 22. in 5. uro. Tukaj smo spremenili vprašanje glede na prejšnje valove raziskave, ko je bila 21. in 6. ura in ta ukrep podpira le slaba tretjina oseb. Več kot polovica oseb podpira omejitev zbiranja ljudi do 10 oseb ob upoštevanju ukrepov NIJZ in 60% obvezno nošenje mask na zunanjih površinah. Obvezno nošenje mask pri pouku za dijake in učence od 6. razreda dalje je podpiralo 46% oseb. Spraševali smo tudi o podpiranju morebitnih ukrepov. Med morebitnimi ukrepi smo v devetem valu spraševali o odprtju fakultet za vse študente in o uvedbi nadzora za izvajanje karantene na domu ter o popolnem zaprtju države. Največjo podporo so izrazili odprtju fakultet za vse študente, s tem se bi strinjala 72% anketiranih oseb, tudi uvedbo nadzora na izvajanjem karantene na domu je podpiralo več kot polovica oseb. No in glede na to, da se je od njih pred velikonočnimi prazniki veliko govorilo o popolnem zaprtju države, smo anketirane osebe spraševali tudi o tem in popolno zaprtje države, mogoče prejšnjo sliko v smislu zaprtja večjega dela gospodarstva in stroge omejitve gibanja, torej le do lekarne oziroma 50 metrov od doma, je podpiralo skoraj 21% anketiranih oseb. O podpori temu ukrepu smo spraševali že v četrtem in petem valu in lahko vidite, zdaj pa naslednjo sliko, da v teh dveh, četrtem in petem valu je bila podpora temu ukrepu bistveno manjša.
Če pogledamo zaupanje v osebe institucije, da ustrezno obvladujejo pandemijo, lahko vidimo, da je vrstni red teh oseb institucije oziroma zaupanja približno enak ves čas raziskave. Najbolj zaupajo osebnim zdravnikom, bolnišnicam in delodajalcem. Če pa primerjamo med seboj posamezne valove raziskave, pa se zaupanje skoraj vse navedene osebe oziroma institucije tekom valov zmanjšuje. Naslednjo, v devetem valu raziskave lahko vidite, da sta slabi dve tretjini anketiranih oseb menili, da cepivo proti COVID-19 pripomore k zajezitvi širjenja virusa SARS-CoV-2. In če primerjamo posamezne valove, lahko opazite upad v osmem valu med 12. in 15. marcem, ki se je kasneje, v devetem valu dvignil. Zdaj, če napogledamo na naslednjo sliko, to se pravi odločitev o cepljenju, torej ko bo cepljenje proti COVID-u na voljo se nameravam cepiti, je v devetem valu na to odgovorilo pozitivno 58% oseb. Tudi tukaj vidimo, tako kot na predhodni sliki, upad v osmem valu. To se pravi, da sicer pa v prejšnjih valovih je bila ta namera za cepljenje dokaj stabilna, v devetem valu celo najvišja doslej. Upad namere za cepljenje v osmem valu je verjetno posledica začasne ustavitve cepljenja s cepivom AstraZeneca med 15. in 18. marcem, to je bilo deležno tudi velike medijske pozornosti. Po pozitivnem mnenju Evropske agencije za zdravila glede varnosti tega cepiva pa se opaža ponovno povečana namera za cepljenje. Vse valovi kažejo, da namera, kar naslednjo sliko, za cepljenje narašča s starostjo. Po pričakovanjih najvišja v starostni skupini od 65 do 74 let, kjer so tako opredeljene dobre 3/4 anketirancev. Cepiti se namerava več moških kot žensk, med osebami s kroničnimi obolenji pa se namerava cepiti dobrih 66% oseb. Kar naslednjo. V devetem valu raziskave smo spraševali tudi, ali so anketiranci že bili cepljeni proti COVID-19. Vidimo lahko, da se več kot polovica anketirancev ni cepila, ker cepivo zanje še ni bilo na voljo, slaba tretjina pa se ne namerava cepiti. Torej, delež tistih, ki se ne nameravajo cepiti, je pričakovano najvišji v najmlajši starostni skupini, okrog 40%. Cepljenju so v večjem deležu naklonjene bolj ženske kot moški. Med anketiranimi pa jih je 10% že prejelo en odmerek in 3% dva odmerka cepiva. Kar naprej. Zdaj, odločitev o cepljenju smo spraševali tiste, ki so že bili cepljeni in tisti, ki še niso bili, in lahko vidite, da je med cepljenimi osebami odločitev najbolj odvisna od priporočila osebnega zdravnika. Povprečna vrednost na 7-stopenski lestvici 5,1. Od tega, če bo velika precepljenost pomenila sproščanje omejitev gibanja in druženja v skupinah, in od priporočil Nacionalnega inštituta za javno zdravje in priporočil Ministrstva za zdravje. Nekoliko pobližje smo si pogledali tudi stališča necepljenih oseb, torej tistih, ki še čakajo na cepljenje ali ne želijo biti cepljeni, in med temi, ki se nameravajo ali pa še niso bili cepiti, jih je 61,7% meni, da imajo premalo zanesljivih informacij o cepivu. Med temi je večji delež žensk, 68%, moških je 56%. Med necepljenimi anketiranci jih je 15,5% poročalo stisko zaradi čakanja na cepljenje, in ta delež je višji med osebami s kroničnimi boleznimi,
dvakrat višji pa med osebami že izraženimi znaki depresivne motnje oziroma 20%, 21% skoraj pri osebah, ki kažejo znake težav v duševnem zdravju. Torej je pomembno, da se tudi te skupine čim preje cepijo. Med tistimi, ki še niso bili cepljeni, bi se skoraj polovica cepila, če bi lahko sami izbrali, s katerim cepivom proti COVID-19 se bodo cepljeni. Več kot tretjina necepljenih oseb bi se cepila v primeru, da bi bilo cepljenje pogoj za dopustovanje v tujini. Zanimivo je morda, da delež anketirancev, ki bi se cepili po tem pogojem, je najnižji pri tistih osebah, ki bivajo v podeželskem okolju, le 28%, 29% verjetno te manj tudi sicer potujejo v tujino. Govorila sem že, da je pandemija močno poslabšala življenjski slog in bo imelo to posledico na epidemijo kroničnih nenalezljivih bolezni v prihodnje. V zadnjih dveh, treh valovih se je sicer nakazal trend izboljševanja, ampak ne pri najmlajši starostni skupini, kar še posebej skrbi. Tako da kar naslednji, tukaj lahko vidimo, one najmlajše starostne skupine so najmanj fizično aktivne, v devetem valu 43-44% je bilo manj fizično aktivnih, 27% jedlo manj več nezdrave hrane, 21% več kadilo in 16% pilo več alkohola kot pandemijo. To se nam izkazuje tekom vseh valov. Omenila sem duševno zdravje ali blagostanje. Vidimo lahko, da se je od prvega do osmega vala duševno zdravje na splošno nekoliko izboljševalo, kar lahko pripišemo tudi zmožnosti odraslega prebivalstva, da se je prilagodilo na nove okoliščine, da se lažje sooča s stresnimi dogodki, ki smo jim priča med pandemijo. No, ženske so slabše ocenile svoje duševno zdravje v primerjavi z moškimi, najslabše pa so ocenili svoje duševno zdravje najmlajša starostna skupina, torej mladi odrasli v starosti od 18 do 29 let. V devetem valu raziskave smo zaznali, da se pri 19,1% anketiranih oseb zaznavajo težave v duševnem zdravju, pri 11% znaki depresivne motnje. Tudi tukaj ponovno največ težav z duševnim zdravjem je zaznati pri najmlajši starostni skupini oseb, pri kateri so bili deleži oseb s težavami v duševnem zdravju 28,5% in 17,8% glede zaznavanja depresivne motnje, torej najvišji glede na druge starostne skupine. Če se je delež oseb z znanimi težavami v duševnem zdravju ali depresivno motnjo skupaj, pri vseh anketiranih osebah gibo ves čas raziskave okrog dobre tretjine, glede na posamezni val od 28 do 38%, pa je bil delež oseb z znanimi težavami v duševnem zdravju ali depresivno motnjo med mlajšimi odraslimi za dobrih 10 odstotnih točk višji in seveda najmlajša starostna skupina, lahko vidimo, da je navajala najmanj težav v duševnem zdravju, to je tist padec na sliki v času po novoletnih počitnicah. Če si pogledamo starostno skupino od 30 do 49 let, pa nakazuje upadanje težav takrat, približno takrat, ko so šli šolarji nazaj v šole. Pandemija COVID-19 je v precejšnji meri generirala infodemijo, torej epidemijo informacij, vključno z lažnimi in zavajajočimi informacijami v digitalnem in fizičnem svetu. Privedla je do različnih teorij zarote v Sloveniji in svetu in seveda vse to povzroča zmedo in tvegano vedenje, ki lahko škoduje zdravju, vodi do nezaupanja v institucije in slabša odziv na preventivne ukrepe.
In zato je pomembno, da razumemo, kako pogosto ljudje dostopajo do informacij v povezavi s COVID-19 in kateri komunikacijske kanale pri tem uporabljajo, koliko jim zaupajo. Na sliki prejšnji, prosim, lahko vidimo, da rezultati dosedanjih valov raziskave kažejo, da anketirani od vseh verov za pridobivanje informacij najpogosteje uporabljajo tradicionalne medije, kamor uvrščamo televizijo, časopis, radio in to vsak tretji anketirana oseba. Pa tudi pri uporabi družbenih omrežij vidimo dokaj stabilen trend, ni večjih razlik, dočim pri vladi in vladnih institucijah kot veru iskanja informacij je trend mogoče malo bolj gor in dol, ampak nekako petina oseb išče informacije v zvezi s COVID-om pri teh verjih. To je Ministrstvo za zdravje, vladna svetovalna skupina za COVID, vladna spletna stran, koronavirus in vladni klicni center. Seveda nas zanima, koliko kot verom informacij zaupamo, kar naslednjo, torej v kolikšni meri zaupate informacije, tukaj pa vidimo, da skoraj polovica zaupa vladi in vladnim institucijam, dobra tretjina tradicionalnim medijem, najmanj pa je zaupanje družbenim medijem. Med anketiranimi je zaznana precejšna nagnjenost k teorijam zarote. Ta trend je zanimivo dokaj stabilen tekom vse raziskave in to potrjuje seveda ugotovitve, da je pandemija nalezljive bolezni tudi v Sloveniji okrepila infodemijo. Kar naprej, nagnjenost k teorijam zarote je relativno velika. Lahko vidite, da največja pri osebah, ki imajo znake depresivne motnje, pri osebah srednješolsko izobrazbo ali manj in pri osebah, ki se do sedaj še niso cepile. Najmanjša nagnjenost k teorijam zarote pa pri osebah, ki so do sedaj prijele vsaj en odmerek cepiva proti COVID-19. Iz naslednje dokaj kompleksne slike lahko vidimo, da je precejšnjemu delu anketirancev zelo lahko najti informacije o novem koronavirusu 64%, ampak če pa pogledamo zadnji stolpec, pa zelo težko ocenijo oziroma bistveno težje ocenijo, ali so informacije zanesljive, v medijih zanesljive, le 33%. Zanesljivost informacij lažje ocenijo moški kot ženske, razlike so opazne tudi med starostnimi skupinami, najlažje zanesljivost informacij ocenijo anketiranci, ki so stari od 50 do 64 let, v starostni skupini od 18 do 29 let pa je takih le še 26%. Če povzamem, torej posamezniki prevzemamo v pandemiji vse bolj aktivno vlogo pri upravljanju svojega zdravja, zato želimo in moramo biti vse bolj opolnomočeni in potrebujemo več informacij iz različnih verov. Pri tem pa je pomembno, da zaradi številnih informacij, ki smo jih vsakodnevno izpostavljeni, znamo presojati, ali gre za verodostojne informacije in vere, ki jim lahko zaupamo. Izsledki fokusnih skupin so na primer pokazali, da osebe, ki so naklonjene cepljenju, iščejo predvsem informacije, ki prihajajo strani strokovnjakov, epidemiologov, infektologov. Te informacije sicer iščejo v medijih, socialnih omrežjih, strokovnih člankih, tudi pri prijateljih, zdravnikih. Menijo, da je teh informacij zelo veliko, da pa niso vse kvalitetne, da jih je treba znati filtrirati, česar pa zaradi različnih izobrazbenih podlag in različne zdravstvene pismenosti ne morejo znati vsi. Menijo, da so za laike strokovni članki in prispevki prezahtevni, zato je zelo pomembno, da informacije strokovnjaki razložimo na poljuden način. Svetovna zdravstvena organizacija navaja, da so za uspešno upravljanje z infodemijo ključne štiri aktivnosti. In sicer vprašanjem in pomislekom prebivalcem moramo prisluhniti.
Poskrbeti moramo, da ljudje razumejo tveganja za zdravje in nasvete strokovnjakov za njihovo obvladovanje. Krepiti moramo odpornost pri ljudeh, da prepoznavajo napačne informacije, in pri tem je pomembno vključevanje in sodelovanje različnih deležnikov na državni, regionalni, lokalni ravni, torej politike, strokovnjakov, civilne družbe in medijev. Hvala za pozornost. Z nami je še današnja zadnja gostja, magistra Nina Krohne, ki prihaja iz Univerze na Primorskem, sicer pa je tudi psihologinja v Društvu psihologov. Izvolite. Hvala za besedo in lep pozdrav. Jaz bom danes predstavila nekaj ključnih izsledkov raziskave o oceni potreb po psihosocialni podpori v drugem valu epidemije COVID-19. Torej, raziskava je del akcijskega načrta za akcijskega načrta za izvajanje psihološke pomoči v razmerah epidemije, katerega nosilec je Nacionalni inštitut za javno zdravje, kot koordinator pa je v raziskavi sodelovalo Društvo psihologov Slovenije. Organizacije, ki smo sodelovali pri izvedbenem delu raziskave, prihajamo iz Univerze v Ljubljani ter Univerze na Primorskem. Zbiranje podatkov je potekalo preko spleta, in sicer predvsem v decembru lanskega leta. V raziskavi je sodelovalo 3556 udeležencev, vendar pri tem pa je potrebno poudariti, da vzorec, ki smo ga izbrali, ni skladen z demografskimi značilnostmi populacije Slovenije, odrasle populacije, kajti v našem vzorcu prevladujejo predvsem ženske. Poleg tega pa je v našem vzorcu prisotnih manjši delež tistih, ki so starejši od 65 let. V našem vzorcu prav tako prevladujejo višje izobraženi. Namen raziskave je bil raziskati, ugotoviti, kako intenzivne so stiske, ki jih udeleženci doživljajo v času epidemije, v času drugega vala, katere so te stiske, pa tudi kako se s temi stiskami spoprijemajo, katere vire psihosocialne podpore nekako že uporabljajo in katerih si še želijo. Najprej smo targetirali predvsem določene zaposlitvene skupine, ki vključujejo zaposlene v vzgoji in izobraževanju, zdravstvu, socialnem varstvu, gospodarstvu. Kasneje pa smo dodali še druge skupine, za katere smo pričakovali, da se njihove stiske morda razlikujejo od splošne populacije in so morda intenzivnejše. Te pa vključujejo samozaposlene, starše šolo obveznih otrok, brezposelne, študente in upokojence. In če zdaj pogledamo kar rezultate naše raziskave, ugotavljamo, da stiske med posamezniki se razlikujejo. Pri nekaterih seveda so te stiske višje, pri drugih nižje, vendar v splošnem lahko rečemo, da je stiska, ki jo posamezniki čutijo, nekje srednje intenzivna. Veseli nas, da pravzaprav udeleženci ugotavljajo, da imajo vire spoprijemanja s to stisko, da se stisko nekako srednje do relativno uspešno spoprijemajo. Če primerjamo rezultate z prvim valom, naši udeleženci ugotavljajo, da je njihova stiska nekje podobna, morda le malce višja. V primerjavi s časom pred epidemijo pa ugotavljajo, da je nekoliko višja stiska. To torej pomeni, da epidemija je v življenje naših udeležencev doprinesla neke izzive, težave in stiske. Katere so te stiske? Iz grafa lahko vidimo, da pravzaprav so stiske na področju zdravja, vendar bolj kot nek strah pred lastno okužbo je pri udeležencih prisoten strah pred okužbo bližnjih. To je skladno z raziskavami, ki smo jih opravili že v prvem valu epidemije, kjer se je to pokazalo kot neka poglavitna stiska. Nadalje udeleženci ugotavljajo tudi, da jih skrbi negotova prihodnost, prav tako pa izstopa strah pred izgubo oziroma omejitvijo svoboščin. To gre za neke glavne stiske, ki skrbijo celoto oziroma celoten vzorec. Sedaj pa si poglejmo, katere so nekatere specifike določenih skupin. Naprimer, stiske, ki se pojavljajo na področju slabše dostopnosti zdravstvenih storitev, so prisotne pri vseh, vendar izstopajo predvsem pri upokojencih.
Slednji pa se v tem času soočajo tudi z intenzivnejšimi stiskami zaradi ločenosti od družinskih članov. Gre najverjetneje za občutke osamljenosti in izolacije. Če si pogledamo nadalje, opažamo tudi določene stiske povezane z delom, predvsem pri zaposlenih v vzgoji in izobraževanju, socialnem varstvu, zdravstvu, gospodarstvu in pa tudi starših šolo obveznih otrok, ugotavljamo, da doživljajo neke stiske zaradi spremenjenega obsega dela in dela v stresnih okoliščinah. Starši šolo obveznih otrok pa ugotavljajo oziroma izražajo tudi stiske povezane z izvajanjem dela na daljavo ter usklajevanjem službenih in družinskih obveznosti. Torej, gre torej za čas, ko so bile šole zaprte in zato so bili številni starši v stiskah zaradi teh okoliščin. Potem stiske, ki pa so povezane z neko nestabilnostjo zaposlitvije oziroma s potencialnim upadom materialne varnosti, te pa se pojavljajo predvsem pri zaposlenih v gospodarstvu, samozaposlenih, brezposelnih in pa tudi študentih. Nadalje smo pri študentih ugotovili, da se v primerjavi s celotnim vzorcem, kjer so stiske zaradi izolacije tudi relativno visoko izražene, te stiske še više izražajo. Prav tako pa je pri tej populaciji ugotovljena specifika, da so bili mnogi izmed njih primorani, da se preselijo nazaj v skupno gospodinstvo, kar jim je prinašalo nemalo stisk, prav tako pa poročajo o slabših odnosih v zasebnem življenju. In ravno to področje smo raziskovali v nadaljevanju, kjer ugotavljamo, da je med epidemijo prišlo do porasta nasilja. To ugotavljamo tako na področju družine oziroma partnerskega odnosa, kot tudi na delovnem mestu. Velja izpostaviti ponovno študente, kajti ta populacija pravzaprav poroča nekako o najvišjem odstotku pojavnosti nasilja v družini oziroma partnerskem odnosu. Prav tako pa se to pojavlja tudi pri zaposlenih v zdravstvu. Pri zaposlenih v zdravstvu pa se še v višji pojavnosti pojavlja nasilje na delovnem mestu, namreč kar vsak deseti zaposlen v zdravstvu poroča o tej izkušnji. Prav tako pa je ta problematika prisotna med zaposlenimi v gospodarstvu. In če se sedaj naslonimo še na zadnji del naše raziskave, ugotavljamo, da večina udeležencev, nekje 3/4, ne čuti podpore oziroma ne čuti potrebe po psihološki podpori. Izmed teh, ki to potrebo izpostavljajo, ugotavljamo, da jih večina podpore ni poiskala. Kot razloge navajajo predvsem to, da pravzaprav imajo občutek, da še zmorejo obvladovati stiske, ki jim jih prinaša ta situacija. Poleg tega pa izpostavljajo tudi težave z dostopnostjo do psihološke podpore. Pri tem velja izpostavljati dve razliki, in sicer ena je dejanska težava z dostopnostjo, na drugi strani pa gre tudi za zaznane težave, kjer pravzaprav udeleženci nimajo ustreznih informacij o tem, kam se lahko obrnejo. Večji delež tistih, ki potrebujejo pomoč oziroma izražajo to potrebo, pa se pojavlja med brezposelnimi in študenti. Gre za populacije, pri katerih smo odkrili tudi nekoliko višjo izraženo simptomatiko depresije. Ob tem bi se rada navezala tudi na nekatere podatke, ki so se v zadnjih dneh pojavljali v medijih in prihajajo iz rezultatov naše raziskave. Namreč ne moremo trditi, da kar 90% študentov trpi za depresijo oziroma izkazuje simptome, ki ustrezajo diagnozi depresije. Diagnoza depresije je nekaj, kar lahko postavi zgolj strokovnjak na individualnem nivoju. V naši raziskavi pa ugotavljamo, da pravzaprav prihaja do nekih depresivnih oziroma anksioznih razpoloženj. Prav tako nimamo informacije o tem, kakšna je pojavnost, torej ali so razpoloženja zgolj redka ali pogostejša. Pri tem bi upozorila tudi na informacijo o tem, da kar vsak četrti študent razmišlja o samomoru, ki prav tako potrebuje nekaj interpretacije. Samomorilno vedenje je namreč širok spekter od nekih misli do o tem, da posameznik naprimer ne zmore več, pa do tega, da
da nekdo razmišlja o smrti, o samomoru, ne nazadnje načrtuje samomor. In v naši raziskavi pravzaprav nimamo podatka o tem, kje na spektru se študenti nahajajo, ali gre zgolj za neke misli o tem, da ne zmorejo več, ali je stiska resnejša. In zato bi bile potrebne nadaljne raziskave. Vsekakor pa ugotavljamo, da študentje so populacija, ki v tem času potrebno posvetiti posebno pozornost. Vidimo, da nekje slaba petina naših udeležencev izraža potrebo potem po pomoči strokovnjaka in to so predvsem študenti in brezposelni. Večina oziroma najvišji delež pa izraža, da ne potrebuje drugih virov pomoči. Ugotavljamo, da ti že uporabljajo nekatere načine, kako si lajšati svojo stisko, s pogovori s prijatelji, družino, športno vadbo, različnimi hobiji, kot so branje, knjig ali spremljanje določenih izobraževalnih oziroma sprostitvenih vsebin na televiziji oziroma spletu. In ravno slednje je to, kar naši udeleženci izpostavljajo kot nekaj, česar si še želijo. Želijo si več sprostitvenih in izobraževalnih oddaj, želijo si več filmov, torej nekih vsebin, ki bi jih kaj naučile in razvedrile. S tem ugotavljamo, da pravzaprav duševno zdravje v nekem najširšem pomenu besede ni le domena strokovnjakov, pač pa celotne družbe nas, da lahko pripomoremo oziroma pomagamo osebi v stiski, ter vseh, ki kreiramo oziroma sokreiramo javni prostor, ki je v tem času prisoten predvsem na televiziji, radijih in na spletu. Hvala lepa.